Pozdravljeni, danes bom pripravila koriandrov čaj. Koriander je enoletna rastlina, ki izhaja iz Afrike in Azije. Je zelo priljubljena začimba v Sredozemlju in Indiji. Sejemo ga od srede aprila, kali 20 dni in zelo hitro raste. Uporabimo ga lahko kot peteršilj, ne, tole. Se pravi, trgamo zelene liste. In uporabljamo samo na koncu kot juha in obara, je podoben kot peteršilj. Samo na koncu se uporablja zato, ker je pač termično labilen, ne? Da se pravi, da ohrani vse sestavine, ga damo na koncu. Zelo hitro gre v cvet, kar je super, ne? Da bomo čim prej dobili semena. Cvetovi so bele in čebele jih rade obiskujejo. Ko rastlina porjavi, poberamo semena. Lahko jih malo podrgnemo, da odstranimo stročke. Zelo so bogata z eteričnimi olji. No in sedaj, kako skuhamo čaj iz koriandra. Lahko uporabimo cela semena in sicer tako, da jih damo v hladno vodo. Potem damo semena notri in pustimo, da voda zavre. Kuhamo semena 5 minut. In na to še pustimo zaprta 5 minut. In potem po vse skupaj 5 minut vrenja in 5 minut, ko se semena zaprta, na to precedimo čaj. Druga varianta pa je, da semena damo v možnar in takole stremo semena dobro notri. In potem samo prelijemo semena za vročo vodo. In po 10-15 minutah je čaj pripravljen. Čaj pijemo približno enkrat na dan, ker je zelo močan z eteričnimi olji. Deluje kot krepčilni tonik, spodbuja tek, spodbuja prebavo in izloča žolčne sokove. Predvsem, kdor ima slabo prebavo, je zelo priporočljivo, predvsem recimo pri obrokih. Kdor težko prebavlja meso, pa to polno je, v bistvu se boje polno tistih encimov. Antioksidativno delovanje ima, pri zobobolu ga uporabljamo, si spiramo ustno votlino, spet antiseptično delovanje, zavira rast bakterij, znižuje raven krvnega sladkorja. V Indiji se zelo uporablja proti zaprtosti. Če redno pijemo ta čaj, je zelo dobro za oči. Če koriandrovo seme zmešamo z limoninim sokom, lahko to namažemo na ustnice in imamo take bolj barvne temne ustnice. Drugače pa zelo dobro je tudi v tem smislu, ker iz telesa veže težke kovine, ne, in odstranjuje toksine. Tudi vsebuje železo, vitamin A. Kot pravim, se naj uporablja varčno, ker eterična olja so zelo močna in nobeno pretiravanje pač ni priporočljivo. Ne? Tako, to bi bilo za danes vse. Hvala, nasvidenje.